De Sitka! De Sitka! De Sitka! De Sitka! De Sitka! De Sitka! Pozdravljeni poslušalke in poslušalci. Zopet poslušate radijsko oddajo Šolska desetka. Pozdrav v radijski oddaji Šolskega centra Velenje. Z vami bo ovako kot vedno doslej Ana Repas in ga čuješ dijaka elektroračunalniške šole. Šolska desetka, ampak zakaj desetka? Ker najnim gostom zastaviva 10 vprašanj. Gostje pa so različne osebnosti, ki jih lahko srečamo na Šolskem centru v Velenju. Kljub izrednim razmeram se ne damo, oddajo snemamo preko spletnih konferenc. Zato ne zamerite, če je zvok na trenutke malce poseben. Res je, za nami je že 5. teden dela od doma. Naučili smo se marsikaj novega, ampak nič nas ni bolj pogrelo kot napovedi, da letos dopusta na morju vsaj čez mejo ne bo. Ampak te odločitve pustimo pristojnim in vodilnim v naši državi. Z nami pa bo danes Tjaša Pristovšek, dijakinja Šole za storitvene dejavnosti. Tjaša izdeluje seminarsko nalogo, ki pa se tiče dopustov. Dopusti, končno. Gavr, ni še dopust. Tudi Tjaša še ni na dopustu. Odločila se je, da se bo udeležila tekmovanja o turističnem vodenju, ki ga organizira Turistična zveza Slovenije. Tjašinemu turističnemu vodenju skozi naših 10 vprašanj pa se prepustimo takoj po glasbenem premoru, ki sledi zdaj. Tjaša, povej nam, zakaj si se odločila za sodelovanje pri tekmovanju o turističnem vodenju. Lepo zdrav tudi z moje strani. Ja, ko mi je gospod profesor Marko Gamski, tudi moj mentor, povedal za to tekmovanje, sem bila takoj za akcijo. Saj mi to vrstni izzivi so mi zelo všeč, ker se lahko veliko novega naučim in pridobim tudi nove izkušnje. Pa sodeluješ na tem tekmovanju prvič ali si že morda tekmovala na kakšnem podobnem tekmovanju? Na tem določenem tekmovanju, ki se imenuje turistični vodnik, sodelujem prvič, ker je tudi starostna omejitev od 16 in do 29 let naprej. V podobnih tekmovanjih pa sem v preteklosti že sodelovala. Primer je turistična tržnica, kjer gre prav tako za ustvarjanje turističnega produkta, kamor je seveda vključeno tudi turistično vodenje. Za kakšno tekmovanje pa sploh gre tukaj? Kako pa potekajo tudi same priprave na to tekmovanje? Sestavljeno je iz 4 regijskih tekmovanj in državnega tekmovanja. Teoretični del zajema pripravo seminarske naloge, se pravi načrt vodenja, praktični del pa je nastop oziroma vodenje skupine po terenu. Jaz trenutno dokončujem seminarsko nalogo, izbrala sem vodenje po domačem mestu, se pravi Velenje, ker ga najbolje poznam in bom lahko tako tudi turistom s srcem in dušo predstavila to prečudovito mesto, tako kot ga vidim skozi svoje oči. Letos pa je novost tudi opis in predlogi za aplikacijo, ki se imenuje Slovenski turistični vodnik. No, pa če smo še malce radovedni, kaj ti pričakuješ od tekmovanja? Lahko s tem pridobiš kakšno posebno nagrado ali mogoče naziv? Mentor me je že v začetku seznanil, da gre za tekmovanje, kjer je velika konkurenca. Vse sodelujejo tam tudi vodiči, ki se profesionalno ukvarjajo s tem. Sem pa mnenja, da nimam nič za izgubiti, zadovoljna bom z vsakim izidom. Vse sem ponosna, da sem se sploh lotila tega. Zahvalila pa bi se rada tudi gospe Mariji Berložnik, ki je prav tako v komisiji in je vedno na voljo za vsa vprašanja. In da, kot pri vsakem tekmovanju, tudi tukaj zmagovalec dobi nagrado. Tjašo pa se bomo pogovarjali še naprej, takoj po glasbenem premoru. Ali si se pri šolskem delu ali morda izven šole že srečala s turističnim vodenjem v praksi oziroma si vodila že kako turistično skupino? S turističnim vodenjem imam že kar precej izkušen. Obiskujem šolo za storitvene dejavnosti Velenje smer turizem, kjer sodelujem tako v obveznih kot neobveznih vodenjih. Izven Velenja sicer še nisem vodila, vendar imam tudi to namen, še prej pa moram seveda opraviti tudi licenco za turističnega vodnika. Kako pa pridobiš to licenco? Licenca se opravi na Turistični zvezi Slovenije. Opraviti moraš izpit, teste in pa seveda kot pri vsaki licenci tudi praktičen del. Kakšna vodenja pa so bila, ki si jih vodila in za katere udeležence?
Bila so interaktivna vodenja, tako za tuje kot slovenske turiste vseh starosti. No, pa če smo že pri udeležencih, pa se le ti med sabo kaj razlikujejo? Udeleženci so si med sabo vedno zelo različni, tako generacijsko kot tudi po potrebah in željah. Vodnik mora zato veliko improvizirati in biti prilagodljiv, saj nekatere zanima bolj zgodovina, druga animacija in tako dalje. Kaj pa tebe veseli pri turističnih vodenjih in kaj imata skupnega turistično vodenje in javni nastop? Zelo rada javno nastopam in vodenje je odličen primer. Všeč mi je stik z ljudmi in spontanost, najboljše pa je, ko vidiš srečne obraze udeležencev in veš, da si upravil dobro delo. O čem pa se tvoj program vodenja po Velenju razlikuje od že obstoječih programov? Moj program vodenja je alternativen, kar pomeni, da temelji na precej bolj spontani interakciji z udeleženci. Tudi vodnik se mora na skupino odzvati drugače. Osredotočila pa sem se na območje šolskega centra Velenje, kamor spada seveda tudi MIC, in pa na promenado ter Titov trg. Vključila sem veliko animacij, ena izmed teh je skok čez kožo pred spomenikom rudarja na Titovem trgu. Tisti pogumni, ki pa se za to odločijo, pridobijo tudi takšen certifikat. Drugače pa je moje vodenje namenjeno vsem, ki so mladi po srcu in se znajo oživeti ter zabavati. Več o turističnih vodnikih in turizmu pa nam bo Tjaša povedala po glasbenem premoru, ki si ga bomo privoščili zdaj. Tjaša, prej si omenila, da mora turistični vodnik veliko improvizirati. Kako pa ti vidiš turističnega vodnika v skupini oseb? Je leta pomemben za skupino? In kakšen bi naj bil kot tak sam turistični vodnik? Turistični vodnik je po mojem mnenju za skupino vodenja ključen, saj je od tega odvisno tudi, kako turist doživi lokacijo oziroma znamenitost. Super pa je, če je pozitiven, glasen, prepričljiv in seveda prijazen ter vedno na voljo turistom. Pa če gremo k sedanjosti, k realnosti. V čem vidiš prihodnost turističnih voden? Kako bo izgledalo turistično vodenje v prihodnje in kako v času po koronavirusu? Tega zagotovo nihče ne more točno vedeti. Moje mnenje pa je, da se bodo postopno in počasi, seveda, ko bo to mogoče, turisti začeli upati obiskovati destinacije, vendar iz strahu in varnostnih ukrepov bo verjetno to bolj individualno. Zato pa lahko na področju voden pričakujemo v mesecih po pandemiji manj velikih organiziranih skupin in več posameznikov. Ker pa se v vsaki stvari najde tudi nekaj dobrega, se bo vodnik lahko bolj posvetil posameznikom, seveda z varnostno razdaljo ali pa z zaščitno opremo. Je pa to super priložnost za virtualna vodenja, ki ga, kot sem zasledila v poročilih na nekaterih priljubljenih destinacijah, že izvajajo. Za pomoč pa bodo v ospredje prišle tudi aplikacije, ki so s tem povezane. No, kje pa se vidiš v prihodnosti ti? S čim bi se rada ukvarjala? Kje se jaz vidim v prihodnosti, še ne morem točno reči, kje bom, ampak ker je turizem danes že tako razširjen pojem, bom verjetno ostala v tej panogi. Imam pa namen še naprej ustvarjati nove turistične produkte, tudi tematske in podobno, seveda to, kar si ljudje največ želijo. S čim se bomo pa mi v nadaljevanju ukvarjali, pa izveste takoj po glasbenem premoru. Drage turistke in turisti, naš ugled je pri koncu. No, Gaber, vidim, da si se resnično oživel v pogovor, ampak mi smo v radijski oddaji Šolska desetka. Torej? A ja, sej res. Drage poslušalke in poslušalci, smo pri koncu naše radijske oddaje desetka. No, Šolska desetka. Se poslušamo na Radio Velenje vsako sredo in petek ob 18. uri. Čeprav lahko trenutno samo sanjamo o turističnih potovanjih, morda ni slaba zamisel, da si pogledamo kakšen film, turističen ali pa tudi ne. V času karantene pa vam želim prijeten turistični ogled kuhinje, dnevne sobe, kopalnice ter spalnice. Pa ne pozabite na turistično zavarovanje. Z vami sva bila Ana Repas in Gaber Čuješ. A ni bilo lušten, naslednjič pa bo še bolj. Desetka! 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 Desetka!